Pod velikim šotorom za ledno dvorano Maribor. Vsak dan živa glasba, tradicionalna pijača, hrana in zabava. Od 20. ure dalje. V petek 20. septembra Mambo Kings in Boštjan Konečni. V soboto 21. King Stony in Natalija Verboten. V petek 27. septembra Rock'n'Band Der Skater. Sobota 28. septembra pa bodo nastopili Rebeka Dremel z bendom in Atomic Harmony. Več informacij oktoberfest-slovenija.si. Loto. V skladu za Lotka 6 je že 1 530 000 evrov, za 7 plus pa 580 000 evrov. Loto. Tudi prek spleta. Si želiš biti vladar svojih nakupov? V novi KBM lahko pridobiš svojo prvo plastiko, preto